25 v vodstvu. To pa je ocena, ki jo je seveda gladko sposoben. So znani po tem, da znajo lepo doskočiti. Tuhta na preskoku večkrat pokazal, da vlada doskoke. Tudi ta prva diagonala, dokaj uspešen doskok. No, ni bilo hujše težave, ni prišlo do prestopa. Ni bilo, ne. Nihče ni dvignil zastavice. No, tu lepo odpiranje in doskok v preval letno. Prava kubilica pri odskoku. No, povedati je potrebno, da je to nov parter, ki ga sedaj uporabljamo že skoraj leto na velikih tekmovanjih. Ima bistveno bolj elastične lastnosti kot pretekli parter. In tudi sedaj ta parter, če je postavljen na betonsko podlago, ima zelo dobre lastnosti, da tisne telovace navzgor in se podaljšajo trajanje leta. Ja, tudi gledalci seveda lahko sedaj še bolj uživajo, kadar spremljajo nastop. Manjkalo pa bi imela dva tekmovalca danes v finalu, nekako kar obsojeni v zadnjem času na deveta mesta, Žiga Šilc. Ja, to je res smola. Ko bi bil vsaj deseti ali enajsti, tako pa v Kotbusu deveti, v Dohi deveti in sedaj še v Ljubljani deveti. To me spominja na tisto anekdoto, ko je Janez bil rojen drugega leta 22 in potem je kupil srečko številko 22 in dobil 22 milijonov in potem je šel in stavil na konja številka 2, da bo zmagal, ampak je bil žal konj na to drugi, tako da smola v življenju, vendar pa tudi tak niz smole se mora enkrat končati. Morda. Ali pa na naslednji tekmi.